Junijski požar je najbolj prizadel naravo na Krasu in posledično njegove prebivalce. Izbruhnil je 15. julija 2022. V dobrih dveh tednih je zajel več kot 2000 hektarjev italijanskega in slovenskega dela Krasa. Za poseditev 70 sedik dreves so izbrali prav poseben dan. Danes praznuje svoj jubilej Zveza prijateljev mladine. Narava tu potrebuje pomoč in pomoč je tisto, kar mi nudimo že 70 let. Seveda mi nudimo pomoč otrokom, družinam. Tukaj pa narava, ki jo je opustošil požar, tudi rabi pomoč. Tako da se nam je zdelo simbolno prav dobra odločitev, da pridemo sem, da posadimo svoj gozd, da posadimo 70 dreves. V pravi kraški burji je svoje drevo posadila tudi predsednica Nataša Pirc-Musar. A sem prehitra? Spomnila je, da vsi ne zaznamujemo dan civilne zaščite, v Sloveniji pa tudi ustanovni dan Zveze prijateljev mladine Slovenije. Oba stebra družbe si delita vrednote nesebičnosti, dobrote in prostovoljstva. Prav te vrednote so tiste, ki v družbi lahko spodbudijo preporod in spremembe na bolje. Pomenljivo je, da oboje se upada na tako imenovani prvi dan meteorološke pomladi, ki simbolizira nov začetek. Predsednica, v srcu vašega poslanstva so odnekdaj bili dobrobit otrok ter spoštovanje in zagotavljanje njihovih pravic. Od varovanja pravic pa do varovanja okolja. Ja, tu na Cirju je bilo posajenih preko 13 tisoč sadik v teh akcijah s prostovoljci in z organizacijami, delovnimi organizacijami. Zdaj se osredotočamo bolj na Mirenske bore, to je na gost, občinski gost nad Mirnom, kjer je posekanih prvih 8 hektarov. Ko gre za naravo, se ljudje povežejo. Petek bo z več delovnimi organizacijami akcija sajenja teh še preostalih 1000 sadik, koliko nam je ostalo tam nad Mirnom, in v soboto bo veliko večja akcija preko 300 udeležencev Čebelarske zveze Slovenije. Direktor Zavoda za gozdove Slovenije, Gregor Danev, pravi, da se zimski del sanacije gozdnih površin, sajanja sadik in setve semen ta konec tedna končuje. Zdaj bomo s tem končali v soboto z obnovami, bomo pa nadaljevali, pripravljamo se na vsaj dve protipožarni preseki, se pravi intervencijski prometnici, ki jih bomo eno z občino, eno pa z državnimi gozdovi izvedli, in potem jeseni pa spet načrtujemo nabavo 60 tisoč sadik. Sredstva bodo zagotovili iz rednih sredstev oziroma z akcijami, ki so jih zbrali v sodelovanju z ljudmi.